vidimo to, kjer smo prejšnjič ostali, to je tako imeno elizabetinsko oziroma na drugačen način renesančno, angliško renesančno gledališče, kdaj imenovano tudi kar Shakespeareov oder. Tako, a ne? Torej, ko govorimo o renesansi, ne govorimo približno nekje v 16. stoletju, nekje v 17. stoletju se iz tega ven potem izpelje barok, medtem ko pa drug del Evrope, o tem smo prejšnjo uro nekaj govorili, ima sočasno z renesanso protestantizem oziroma reformacijsko gibanje, ne, Luther, prevodi Biblije in tako naprej, pri nas je to Trubar in tako kot renesansa zraste v barok, čez kakšnih 100 let, gre protestantizem v neko protireformacijo v 17. stoletju. No, ampak ostanemo še pri renesansi, pojasnjen imate tudi izraz, ki se meni tudi zdi bistven, in to je humanizem. Enostavno gre za idejo, da se postavlja v ospredje človeka, ne, in tudi ta izraz humanizem, humanistični pogled na svet, humanistična filozofija, v tem je renesansa, smo rekli, podobna prejšnji antiki. Tole je neka osnovna zadeva, nekaj vse je v renesansi postalo pomembno, vse stransko razvit človek, torej ne samo duša, tudi telo, čeprav je morda vir greha in tako naprej. A ne? Podarjajo to zemsko življenje, ne samo neko pripravo za onostranstvo, človekove telo je lepo, dejansko človek v celoti lep. A ne? Ta poenostavitev imamo mi, človekovo telo je lepo, ker je lepota tako telesna kot duševna istočasno in seveda nič nenavadnega, da se slikajo gola človeška telesa, torej kot temu rečemo v umetnosti zgodovini akt. Vse na človeku je dobro. Ne? In pa tudi narava je pomembna. Tako da telih avtorjev, ki so tukaj v vaših gradivih natisnenih omenjeni, ni treba poznati Morusa, Erazem Rotterdamski, zelo pomemben, ampak ga v šoli več ne obravnavamo. Medtem, ko so pa seveda v ospredju Italijani, tukaj si pa zapomnite kakšnega ali Da Vincija, ali pa Buonarrotija, on je tudi pomemben slikar in tako naprej. No, ampak če gremo na renesančno književnost, so tukaj seveda Cervantes v Španiji, potem Shakespeare v Angliji, ogromno je Italijanov Petrarka, ki je izumil italijanski sonet, tega bo kasneje prevzel tudi naš France Prešeren, pa tudi Giovanni Boccaccio, to so zbirka novel De Cameron, zelo pomembne novele, ampak spet, ne, tega zadnje čase v šoli več ni. Vsekakor je za zapomniti si poleg Shakespearea tudi Cervantesa, ne, njegovega Don Quixota. Več pa zdaj o tem gledališču, ne, to je pa na naslednji strani, namreč renesančno gledališče je precej samoniklo in nekaj posebnega, nekaj edinstvenega v sami evropski zgodovini, namreč potem, da ne sledi zahtevam grške antike, tam je bilo gledališče analitično, oziroma bolje rečeno, no, besedila narejena za antični oder so bila strogo analitična, ali pa kvečemu analitično-sintetično, to pomeni, da je en kraj, en čas, eno dejanje. Ne? Pri analitični veste, da poznamo tri enotnosti, torej tri enotnosti so čas, vse se mora zgoditi tako približno v enem dnevu, po neki interpretaciji je to 12 ur, torej polovica sedanjega dneva, no, ampak vsekakor v zelo kratkem obdobju. Zato imamo ogromno predzgodbe pri antični dramatiki. Ne. Poglejte si recimo Kralje Edipa ali Antigono, nekaj od tega imate recimo za maturo. Torej enotnost časa, s tem je povezano enotnost kraja, nekaj ti nekako dolgo ne morem biti na istem mestu, je torej vse se dogaja na enem kraju, nič se ne spremeni in pa nekako s tema dvema povezano stvar se vrti okrog enega dogodka in to je enotnost dejanja, kraj, čas, dejanje. Nič od tega,
da mečkano lepše napišem. Torej, nič od tega, ne enotnosti kraja, ne časa, ne dejanja, se ne pojavi pri Šekspirju. Torej, hočem povedati, da ne toliko, da krši pravilo treh enotnosti, enostavno je njegova zgradba, ne, njegova dramaturška zasnova, pa ne samo Šekspirja, tudi drugih renesančnih gledaliških avtorjev, kot so recimo Marlow pa Kit, to sta dva ne ravno enako pomembna kot Šekspir, ampak približno enako pomembna, nekaka sopotnika Šekspirja, enostavno so pisali na način, da ne upoštevajo noben od teh enotnosti. Torej, Romeo in Julija se ne more zgoditi v enem dnevu, veste, da rabimo nekaj dni, da se ona dva kot prvo najprej vidita, tisti večer na plesu, potem, da se zmenta, naslednji dan se bosta poročila, ne? Potem, to je že en dan mine, potem pa ne, ta spor s Tybaltom, potem pride do tega, da je Romeo izgnana, ne? Potem je kakšen dan, dva v Mantovi, medtem ko Julijo doma pri Capuletovih silijo v poroko s Parisom, ona se nekako izbori kakšen dan odloga, ne, to nek četrtek je omenjeno, če to se stvar dogaja nekje od ponedeljka do četrtka. Ne. Potem pa seveda ta ponesrečen načrt, da bo ona spila tisto hudo uspavalo, oziroma da bo mrtvinčena in da bo potem, ko bo jo bodo pokopali na vides, ona zbudila in da bo se lahko z Romeom nekako pobegnila. Torej, zato mora biti vsaj nekaj dni, praviloma 4, morda tudi 5 dni časa. Ne? Torej, čas je kršen, kraj je vsekakor, že takoj na začetku se vidi, da je pravilo enotnosti kraja kršeno. Grške antične tragedije so se vse dogajale na enem, bolj kot ne, skoraj da dolgočasnem prostoru, to je praviloma nek prostor, neka veža, avla, ne? Neko dvorišče, pred vhodom v kraljevo palačo. To se dogaja tako v kralju Dip kot Antigona, ki kot veste, ne, je enako, iz enakega mita jemlje snov, samo Antigona se dogaja po dogodkih kralja Judipa, kajti Antigona je ena od hčerk Judipa in Jokaste. In nič ni spremembe. Medtem ko pa pri Šekspirju skačemo iz enega prostora v drugega. Nekaj se dogaja na ulici Verone, nekaj se dogaja pri Capuletovih doma, nekaj pri Romeu doma, potem se nekaj dogaja ne, pri pod Julijinim balkonom, potem gre Romeo k Lorencu, se nekaj dogaja v cerkvi ali pa v neki zakristiji, v župnišču, torej pri patrih, potem se zgodi tisti umor in potem je Roma vidimo v Mantovi, medtem pa vidimo Julijo spet doma, pa seveda zadnji zaključni prizor je v grobnici, ne, neke sorte. V filmu je prikazano to kot neka velika katedrala oziroma cerkev, ampak Šekspir se je predstavljal, ne vem, kaj je to najbližja slovenska beseda, mavzoleja, ne, nekakšna družinska grobnica Capuletovih, kjer je Julija ne bi imela zadnji počitek. Ne? Tja notri udre Romeo in potem se seveda stvar tragično razplete, kajti ravno ko se ona začne prebujati, on spije strup ne? In kome da se izmenjata kakšno besedo, kakšen poljub, potem on umre, ona pa se seveda potem ne vidi drugega izhoda, kot da se zabode z Romeovim mečem oziroma sabljo ali sulico, kakorkoli že. No in enotnost dejanja je tudi kršena, ker je enostavno preveč dogodkov, ne, nič ni tako premočrtnega, kajti pri Grkih je vse točno natančno določeno za en dogodek. Recimo kralj Edip hoče ugotoviti, kdo je ubil prejšnjega kralja Laja. Pol seveda skozi preiskavo ugotovi, da je on sam ta storilec, ne, da je to, kar on raziskuje, v resnici kriv on, ampak nič ne moramo oduzeti, da ne bi bilo kršeno, ne, nič ne moramo dodati, da se ne bi neka simetrija vsega tega dogajanja porušila. Tega pa pri Šekspirju je veliko več stranskih oseb, ki prinašajo neke stranske like. Ne? Je Lorenzo z nekimi svojimi
plani je do Ilija, sta oba očeta, ne, eden Capulet, drugi Monte, potem je Mercutio, pa Benvolio, pa Tybalt, pa kar ne zmanjka oseb. Ne, to pomeni, da res ta trojna enotnost nič ne počne. No in ravno to, da ni treh enotnosti, pomeni, da je celotna dramska tehnika sintetična. Ne, ravno točno te zadeve se zgodijo. Ni toliko predzgodbe, ni enega osebnega dogodka, mislim, je dogodek, ampak jih je veliko še stranskih, in ni enega kraja, ampak jih je nešteto, ne? Zato se na odru nič ne spreminja, ker bi se preveč moralo spreminjati. Ne? Scene niso menjali, ker so raje nekako upozorili z efekti, da nekaj se dogaja na morju, nekaj se dogaja doma, nekaj se dogaja v cerkvi, nekaj se dogaja v gozdu, ne? So kakšni zvočni efekti narave bili temu primerni. In pa čas je daljši, ne? Zato se tako hitro dogaja Shakespeareva stvar. Ne? Tako pa pri Grkih je vse zelo stoično, počasno, mečkono, pasivno za vse zgodi. Torej te, da ni treh enotnosti, pomeni točno to. Sintetična zgradba, kako vemo, da ni predzgodbe, enostavno potem, da Romeo in Julija se predtem ne poznata. Ne? Ona dva ne morata imeti nobene predzgodbe, smo že prejšnjič rekli, v resnici se ona dva niti ne vesta drug za drugega. Ne? Romeo se znajde bolj kot ne po naključju pri Capuletovih, mislim, hoče biti s prejšnjo Rozalino in potem se zagledata in niti se nimata časa predstaviti, ko sta že zaljubljena. Ne? Iz tega je najbolj jasno, nič ni pred tem, ona dva ne obstajata. Ne? Začne se zgodba od tukaj in zdaj. Medtem ko pa pri Grkih je pa vse v nekih predzgodbi, seveda, ne? Zato ker se mora vse zgoditi v enem dnevu. Ne morete zgodbe na novo postaviti v enem dnevu, lahko pa imate samo nek razplet. Torej pri sintetični zgradbi, ne, je vsega, se stvar sproti dogaja na odru in je verjetno bolj napeta, bolj dinamična. Tako. No, kot rečeno, ne, gledališče je po svoje posebno, nekako svoja inovacija je, nekako stvar je stalna na odru, ne, in tukaj, kjer je balkon, je pač bilo od začetka že iz tradicije logično, da bo tukaj stala Julija, ko bo Romeo spodaj poslušal. Kako, kakorkoli drugače bi postavili ta dva igravca, ne bi bil efekt dober, da Romeo v tem najbolj znanem odlomku, a ne, ki ga imate tudi v svojih gradivih, stoji in posluša, ne, prisluškuje, grdo rečeno, Juliji, ko na glas razmišlja o tem, kako je pač zaljubljena v nekoga, v katerega ne bi smela biti zaljubljena. Tako. Dobro, ne, potem imate malo bolj podrobno obnovo, ampak mi smo obnovo Rome in Julije dobili že prejšič. Samo še ena beseda o temle, ja, kar je tudi v, na desni strani tegale miselnega vzorca. Igravci so bili samo moški. Ne? Niso dali veliko na sceno, grajena gledališča so bila, ne? Ampak so imeli zvočne učinke in kostume, to smo že prejšnjič povedali. Igravci so bili pa moški, ampak veste, na mečno drugačen način kot pri Grkih, kajti Julija je bil v resnici dosti krat zelo mlad fant, dejansko še celo deček. No? Tak, ki mogoče še niti ni mutiral, ki nima nobenih moških potez, en fant še pred puberteto je dosti krat, če so mislili, da je talent, nastopil ravno v ženskih vlogah. Tako da Julija je bil mlad fant. In to je bila za marsikaterega igralca tega gledališča, kajti to, ne, potem je seveda trajalo leta in leta, mogoče prva vloga, začetek njegove slave. Ko je bil še popolnoma mlad, brez brade, brez brkov, ne, še niti ni imel globokega glasu, je nastopil v Juliji zelo pomembna vloga, kajti Julija je kar glavna, ena od glavnih likov tragedije Romeo in Julija. Potem je ta isti igralec, ki mu je to prineslo slavo, če je bil res talentiran in če se je znal dobro zmeniti, da je nadaljeval z igro, kmalu morda igral v vlogi Romea, ne, ki smo rekli, je nekaj let starejši, že
moški, kakorkoli že, čeprav je še zmeraj najstnik, potem morda je ta igralec kasneje v karieri uspel priti do Hamleta. Hamlet je ena najtežjih vlog še zdaj v sploh evropskem gledališču, in potem kasneje je igral verjetno kakšnega kralja. Ne? Tako da tako je zanimivo, kako so sicer upoštevali normo, da se ne sme postaviti žensk na oder, tega pred kakšnim 18. stoletjem nikjer v Evropi ni bilo, na nobenem gledališču. Šele nekje blizu razsvetljenstva se prvič pojavi ideja, da pa sej lahko gre tudi sama, zagre lahko tudi ženska na oder. Kako so torej to rešili s tem, da so imeli mlade fante, a ne, v mečkano preobleki, da je bila večja iluzija. To je bilo veliko bolje, bolj prepričljivo postavljeno kot v antični Grčiji, kjer je bila enako prepoved tega, da bi ženske bile na odru, ampak veste, tam je Pol Julijo igral, ne, tam je kakšno Antigono igral ostareli igralec z neko masko, ne, ampak se je vedelo, da je to moška figura spodaj, da je to globok glas, da ima brado, da ima vse, ne, tako. Kaj vam hočem povedati glede Hamleta, še to, preden gremo naprej s snovjo, zakaj je to nekako najtežja vloga za marsikaterega igralca? Jaz se vedno še spomnim, ko je pokojni Jernej Šugman, ne, nekaj let nazaj, žalostno umrl, njega ne vem, še danes vsi dijaki se ga spomnijo v vlogi Vesota iz Teater Paradižnika, pa te serije, ne mislim, da ni na televiziji že desetletja, ampak ljudje se še zmeraj zapomnijo tega simpatičnega igralca, kako je on, recimo, on igral v mladih letih Hamleta, ne, kakšna zalogaj je bilo to zanj. Kot prvo, ne, Hamlet je princ, to pomeni, da mora biti ta igralec relativno mlad, ne najstnik, tako kot za Romeo in Julijo, ampak v zelo rosne, na začetku kariere. Kot drugo, ta igra je med daljšimi, je približno 3 ure, če imamo originalni tekst, morda ga lahko malo skrajšajo, ampak še zmeraj to krepko čez 2 polni uri igre. In kot tretje, skoraj več kot 2/3, ali že skoraj 3/4 teksta govori Hamlet, ne, torej mlad igralec, naporna igra, ogromno govori, in tudi ko ne govori, je na odru, torej redki so prizori, da ni Hamleta na odru, ne, torej je stalno, mora biti prisoten, stalno mora biti v pozornosti, in to za marsikaterega igralca je daleč najbolj naporna vloga. Za konec še to, da na koncu Hamleta se more, je prizor, kjer se moreta Laert in Hamlet mečevati, ali torej spopadata se z orožjem. To je pa tudi fizično naporno, ne, ker enostavno ta prizor se po tradiciji uprizori tudi na odru, tudi v vseh filmskih adaptacijah je to prikazano, ne, kajti Laert ima zastrupljeno konico, ne, seveda bi mogel Laert raniti Hamleta, ampak Hamlet se dobro bojuje, tako da ga samo oprasne, potem pa zamenja ta meč, ne, tako da potem Hamlet s to isto zabodeno konico rani Laerta in je jasno, da bosta zaradi strupa, ki ga ima to zastrupljeno orožje, oba dva umrla, ne, in to je seveda potem konec, tragičen konec te igre. To pomeni, da mora seveda ta igralec biti tudi fizično zelo spreten, skakati na odru, ne, to je izjemna zadeva, ne, eni igralci izgubijo tudi po nekaj litrov tekočine, ne, znoja spustijo v enem večeru, so ob glas, ne morejo iti ven iz vloga, ne, in potem še sredi noči preigravajo kakšen prizor in tako naprej. Gledajte te zgodbe, ne, teh starih legendarnih igralcev, ne, najbolj je bil ta, ki se je vživel v vloge, da se mu že skoraj mešalo, ne, pol, igralec ne more kdaj zvečer pustiti vloge v gledališču in iti domov in biti normalen, ne vem, družinski človek, oče, partner, ne, ampak oni igrajo pol še naprej, ne, še celo noč bo pol ta Hamlet v njem, ne, in se ne more izklopiti, ne. O tem je največ pisal spet pokojni, žal, Ratko Polič Rac, ne, spet en legendarni slovenski gledališki igralec, ki je dal tudi ogromno Shakespearjevih vlog skozi življenje, ne. Tako, torej, taki so gledališki liki, ne, in Shakespeare je res legendaren, da nam je dal toliko enega materiala,
Ni popolnoma jasno, odkot njemu vse te ideje, ne, kako je pisal o Skandinaviji, ne, torej to je grad Elsinor na Danskem, tam se dogaja Hamlet, koliko je poznal Italije, pa ni dokazano, da je kdaj tam bil, ne, potovati v 16. stoletju je bilo daleč od tega, da je bilo enostavno. Za kakšnega kraljevega poslanika, plemiča, že, ne pa za navadne ljudi, ne, Shakespeare ni bil nek bajno bogat, ne, ampak je očitno nekje vse te vire imel, ne, to je bilo res, njegove igre so živa enciklopedija, skoraj celotna evropska dramatika, ne, neke zgodovinske kronike kradojo do posod, no, eni trde, da je dejansko Shakespeare največji plagijator, ne, ampak dokazano so teksti njegovi, to vidimo po jezikovni analizi, ne, načinu, kako je on pisal, čeprav je bila na začetku zmeda, ker stvari ni dal natisniti, ni dal jih objaviti nikjer, ker so gledališča, to smo že prejšnji teden rekli, te tekste med sabo skrivala, ne, ker so bile to vroča zadeva, da je vsak uprizarjal samo najboljše zadeve, ne, tako konkurirali so se med sabo, da je, kdaj so samo igralci poznali tekst, pa še to vsak svojega. Tako da iz tega ven je stvar kar precej zanimiva, tako, ne. Pa omenili smo, dobro se poznati kakšno drugo igro od Shakespearja, Rome in Julija, ne, mislim, da je najpomembnejša, je verjetno najbolj znana, mogoče najbolj priljubljena, tudi po zaslugi filmov. Verjetno je najpomembnejša Hamlet, tudi vloga Hamleta, smo ravno kar rekli, izjemno čaščena med igralci. Macbeth, meni zelo ljub, pa ima neko prekletstvo, veste, da je ta igra mečkano en urok ima na sebi, da kdor jo igra, ne vem, bo nekaj slabega dobil, nekaj takega. No, Macbeth je škotski kralj, zanimiva igra v več pogledih, relativno kratka za Shakespearja, mislim, da je ena najkrajših, vsaj tragedij, ampak zelo zanimiva, ker notri nastopajo čarovnice, no, to je taka malo magična zadeva, pa ni nič nenavadnega, pač enostavno so čarovnice, ki malo prerokujejo usodo, mečkan žlobodrajo, malo čarajo in je stvar zanimiva. Je pa taka zelo dost strašna igra, spoh po zaslugi ženske vloge, spet imamo žensko, ki je mogoče pomembnejša od samega Macbetha in to je Lady Macbeth, izjemno zlobna, manipulativna ženska, kajti ona manipulira svojim možem, koga bi se on moral znebiti, koga je treba ubiti in tako naprej, ne. Potem pa Julij Cezar, ne, Antonij in Kleopatra, to smo že rekli, to je vse rimska zgodovina, Sen kresne noči, tudi zelo zanimivo delo. Ja, to smo že prejšič pogledali, ja, tako da ne bomo zdaj ponavljali. Torej, ne, to potem na strani, ko se konča ta dolg odlomek med Romo in Julijo, imate tudi po svoje razloženo, kaj je sintetična drama, ne, tukaj le iz enih starih kopij imate napisano. Prevedali so Shakespearja kar parkrat, skoraj v celoti v slovenščino, za tele pomembnejše igre, kot sta Hamlet pa Romeo in Julija, že samo v 20. stoletju imate Cankarjev prevod, Župančičo, potem je Matej Bor po drugi svetovni vojni, Janko Moder, potem je Srečko Fišer, Milan Jesih tudi, a ne, kar enih šest kompetentnih prevodov in vsak ima ene svoje prevodne rešitve, ne, razumite, taki teksti so dobra podlaga, ne, tudi za prevodoslovje, torej za ljudi, ki primerjajo, ne, kako se lahko kaj prevede, ne. Že ta biti ali ne biti, to je vprašanje, lahko recimo to je tu vprašanje, to je zdaj vprašanje, lahko je biti ali ne biti, ali pa biti ne biti, ali pa kaj tretjega, ne. Pa kupimo teh besednih iger Shakespearja, ne, tako. Recimo, ne vem, v kateri predstavi, v eni komediji je Lady Worm, a veste, worm je črv, a ne, in Lady Worm je gospa črv, dobesedno. Ampak to nekako ne deluje v slovenščini najbolj gladko in zdaj ali bi spremenili spol te osebe, da gospa Lady postane on, ali da kaj tretjega, ne, Angleži nimajo težav, veste, s temi živalcami, ker je vse srednjega spola, kar ni eksplicitno moškega pa ženskega, ne, zato je tam izraz Lady Worm čisto v redu, v slovenščini pa ne, kajti deževnik je deževnik, črv je črv, ne vem, insekt je insekt in šele en, ne vem, ali Jesih ali Fišer se je spomnil krasne
ki prevaja gospa glista. Enostavno je treba brskati po besednem zakladu, kaj je približnega črvu in je ženskega spola. Ne, so naši besedo glista. Ne, po dolgih, dolgih desetletji neke debate. Vsak resen oči je dosti krat uprizorjen tudi v Združenih državah Amerike, ne, da bomo samo evropocentrični, ko se temu reče. To je malo zanimiva zadeva, ne, kajti ta ni najbolj, niti ne najbolj zabavna, niti ne najpomembnejša igra, je pa malo bolj enostavna, ima zanimiv komični zaplet, kresna noč je noč, ko se živalim da neke magične lastnosti, da dobijo dar govora in da lahko tistemu, ki ne vem, dobi nek urok, ki nekaj popije, da se zaljubi v prvega človeka, ki pride mimo. Ne? To sproži kupaj nek komičnih zapletov. To je neka magična noč, ko je noč najkrajša. Ne? To je zgodnje poletje, kresna noč. V mnogih kulturah imamo kresnika takrat, ne? Torej neko božanstvo in tako naprej, junija, ampak Shakespeare je dal seveda temu svojo vlogo. Tako da Američani drugih iger niti ne igrajo. No, Karačani, ja, Združene države Amerike pa praviloma samo Sen kresne noči. Tako da tudi v filmih, če kdaj gledate kakšno najstniško zanimivo dramo ali pa komedijo, če je dramski krožek v kakšni gimnaziji, na kakšnem, v kakšni high school, je to verjetno Midsummer Night Dream, ne, če igrajo Shakespearea. Sen kresne noči. Evo, pa smo pogledali stvari, tako da zdaj gremo pa kar lepo na razsvetljenstvo. Tukaj je treba razumeti par stvari takole čisto na začetku v uvodu. Tukaj imate en lep vzorec, ki ga bomo zdaj projicirali, pa v znako dobe, pa skrb za jezik in tako naprej, pa naštete vse te naše razsvetljence. Ne? Namreč, na kaj morate biti pozorni pri besedici razsvetljenstva? Veste, v osnovi je to nekaj semantično mečkan podobnega renesansa. Ne? Tudi renesansa je hotla razsvetliti, osvetliti ljudi take, kot so v realnosti. Ne? In razsvetljenstvo ima nekaj svet podobnega, nekaj svetlega, nekaj optimističnega, nekaj, kar je dobro za ljudi nasploh. Še bolj natančno je treba razumeti, da je v razsvetljenstvu, v slovenski kulturi, torej v naših krajih, ogromno stvari se je zgodilo prvič. Predtem sama cerkvena literatura, niti ni književnost oziroma literatura v današnjem pomenu besede. Imamo pridige, ne, brižinski spomeniki, Trubar, svetokriški v baroku, ravno prej sem omenil barok, to so sama cerkvena besedila. Ne. Potem imamo protestante, se strinjam, pomembno obdobje za slovenski knjižni jezik, ne, ampak literature, kot bi jo danes razumeli, ni ne pesmi, ni ne romano, ne, do romanov bo sploh dolga pot, do realizma, se vse veste šele z Jurčičem, ampak niti ni nobenih povestic, niti ni nič podobnega. Ne. Delajo religiozne, ideološke zadeve, kot so nekakšne molitveniki, katekizmi, prevod Biblije, je tudi nekaj slovaropisa, ne, torej skrbijo za jezik, ampak ni to še književnost, kot si jo mi danes predstavljamo. Boste rekli ljudsko slovstvo, res je, ljudsko slovstvo ima neke svoje zakonitosti, ima približno literaturo, ampak ljudsko slovstvo manjka. Ne, tu ni književnost, kot se zagre, kot prvo ni bila izvirno zapisana, ni bila niti namenjena temu, da bi se ohranila. Ne, ohranila se je iz roda v rod, ker so ljudje to klepetali. In kot drugo ni avtorska, ne, ker avtor ni bil pomemben, avtor ni poznan. Ne moramo reči, da ga ni, to ne reči, ampak je irelevantno, kdo je bil avtor. Nekako tako se širi, veste, kot kakšna kultura šal, vicev, grafitov recimo. Ne? Grafit je lahko kakšna izjemno zanimiva, zelo originalna, duhovita domislica, če je napisan, ampak kdo je avtor, se pa ne ve, ker bi bil seveda veto kaznovan, ne? Če je pošprical to po kakšni prepovedani
površini, kot je kakšen zid ali pa kaj podobnega, oziroma stena. No, ampak v razsvetljenstvu, če gremo zdaj pogledati kar z miselnim vzorcem, se prvič zgodi, da dobimo književnost v pravem pomenu besede, tako kot mora biti, in pa na drug način, da samo da odprem, da se pojavi tudi veliko znanja, prvi priročniki, prvi učbeniki. Slovnica je bila že prej, ampak ta slovnica zdaj je bolj posodobljena, pa je končno tudi v kakšnem drugem jeziku, ne samo v nemščini. Torej, povezano je to z razvojem dejansko meščanskega gibanja, od tod ta francoska revolucija, osnovama nekem družbenem gibanju. Približno to postavljamo v 18. stoletje, bolje v konec 18. stoletja. Ogromno stvari se zgodi prvič. Prva posvetna literatura, prvi časopisi, prve prave pesmice, ne nekaj ljudskega ali pa nekaj, kar bi bilo bližje molitvi, in pa seveda tudi dramski besedili. Tako da istočasno kot literatura pride tudi do prvega slovenskega gledališča. Kajti Linhart, ki je napisal dramske tekste v slovenščini oziroma v kranjščini, no, kot so takrat rekli, je poskrbel tudi za to, da se je to sproti uprizorilo, tako da se pojavi končno gledališče v slovenščini. Predtem so v Ljubljani uprizarjali samo stvari, veste, v nemščini. So rekli, sej, vi Slovenci ste pa tako narod nekih neizobraženih hlapcev, kaj vam bo pa umetno, sej ne boste hodili v gledališče. Razvoj gledališča ima neko svoje zakonitosti, ampak razumljivo je, če ni publike, tudi gledališče ne bo delano. Zato je pomembno, da tamle okrog leta 1789 ali pa 1790, ni važno točno katera letnica, skratka konec 18. stoletja, se pojavi res v slovensko, v smislu, da so to delali Slovenci v slovenščini, v slovenskem jeziku. Od plakatov do uprizoritve, do vseh drugih storitev in tako naprej, skratka zaživelo je neko kulturno življenje. Tlele je res Linhartu gre res vso priznanje. Lahko bi pisal kot nemški avtor, ampak ne, on se je zavestno odločil za slovensko gledališče. Predvsem Županova Micka je pomembna, ker je bila uprizorjena, namreč Matiček se ženi, pa ki je sicer za maturo, mečkano bolj ambiciozno delo, ni bilo uprizorjeno. Tako da pri Matičku imamo bolj šteje to, da ga je on pač uspel napisati in objaviti, ne pa to, da je bilo uprizorjeno, kajti cenzura je to delo prepovedala postaviti na oder še dolgo po Linhartovi smrti. Dejansko se je prvo uprizoritev pojavi šele 1848, torej to je približno 60 let po nastanku. Če ne še mečkano več. Tako. In pa, ja, že prej sem bil, prej sem pozabil omeniti, prvi slovenski časopis smo rekli, Ljubljanske novice, vidite, vse je prvo. Prvi učbeniki, prva posvetna literatura, prva dramska dela, prvo slovensko gledališče. In pa poučna literatura, kot so učbeniki. S čim to povezujemo? Enostavno se morate predstaviti, v leto, okrog leta 1789, ko se tudi pod vplivom tele revolucije, ki se zgodi v Franciji, v Parizu, prvič mečkano odpre pot do bolj liberalizma, do bolj svobodne politike. In nekje v temle obdobju, mečkano 10 let, če se ne motim prej, se zgodijo Ilirske province. In ko nam vladajo Francozi, tudi to je druga polovica 18. stoletja, za nekaj časa, kratek čas, ne vem, je bilo 20 let, verjetno raje nekoliko manj, oni uvedejo, veste, v slovenščino kot učni jezik, vsaj v nižjih razredih osnovne šole. Že ta ideja, ki je pa dala nekako istočasno Marija Terezija, je ona je pa uvedla seveda spok osnovno šolstvo v izhodišču. Torej, nekaj nam dajo absolutistični vladarji
iz germanskega okolja, kot to otroci morajo hoditi v šolo. Čeprav se ravno v naših krajih to nekaj dosti upoštevalo, marsikateri še zmeraj pa raje pasel koze in ovce, oziroma so starši rekli, da bo bolje, da bo delal doma, ker iz njega nič ne bo. No, Francozi pa dajo slovenščini prvič neke pravice, ne, nek status. Torej, da so rekli, ne boste matrali otrok z nemščino, ker ne znajo nemško, če so Slovenci, naj razlagajo, naj poslušajo v slovenščini. Ne. In zato vodnik veselo naredi prve šolske učbenike slovenščine. Ne. Torej, predtem smo imeli znanstveno slovnico, zdaj pa imamo tudi učbenike. Tako. Začetek svetlejstva pa je verjetno v Angliji s tistim empirizmom, John Locke, pa še kakšen drug avtor, ampak to niti ni tako bistveno. No. Bolje pomembno to, da se potem pojavi seveda revolucija, to je 1789, kjer ne bi vsi dobili enake pravice. Ne. 1789, bratstvo, enakost, svoboda, to je nekaj, nek temelj. Ne? Telih tujih avtorjev niti ni treba poznati. To so bolj iz starih gradiv, kakšne dijake, mogoče kdaj zahtevamo, da si zapomne kakšnega Jean-Jacques Rousseauja, pa Voltaire je zelo zanimiv svojim kandidom ali optimizmom, Descartes, enako, a ne, francoski filozof, ampak tudi Gulliverjevih potovanja ni treba več poznati. No, tako. Bolje, a ne, stvar na slovensko okolje zreducirana pri naši obravnavi, torej to, da imamo prvo posneto književnost, slovensko gledališče, da se širi bralna kultura, da se sploh začnejo knjige bolj množično izdajati, slovenski časopis in pa jezik v šolah. Ne. Pohlin je eden od sicer večkono pozabljenih razsvetljencev, ampak njegovo delo, Kranjska gramatika, pa biblioteka Kranjska, kako je že naslov, kar, ja, je pomembno delo Kranjska gramatika, ker je nova slovnica napisana v nemščini, ampak ljudje so jo potrebovali, kajti prejšnja slovnica je bila še v latinščini iz časa Adama Bohoriča, torej 16. stoletje. Ne? Potem pa smo rekli Terezija, šolstvo, oblik ideja v narodu, ki se potem uveljavi nekje v obdobju romantike dokončno, šele zdaj dobimo posneto vsebino in pa tudi ogromno drugih stvari. Daleč najpomembnejši je Valentin Vodnik, čeprav je verjetno del prvi, Janez Amasin, del prvi pravi avtor, prvi pravi pesnik, ne? Ampak nekako za pesniško zbirko, čeprav je že napisal Knobel, je nekako velja Valentin Vodnik in to je 1806, ne? Torej je ravno par let po 18. stoletju, na začetku 19. pesmi za pokušino. Že sam naslov pove, tale Vodnik je tak zanimiv avtor, ne? Da ni preveč ambiciozen, da on te nekako testira, preizkuša, ne? Nekako ima pesmice, da vadi, a se da v slovenščini pisati tudi kaj več kot samo ljudskih pesmi. Ne? In je to zelo dobra odskočna deska, zato kar je potem nekaj desetletij kasneje, ne, okrog leta 1830, Prešeran začel svojo visoko romantično poezijo. Tako, to je taka zelo zanimiva zadeva. Vodnik je enostavno bil neka začetek, neka pobudnik tega, kar je kasneje Prešeran veliko bolj zares vzel. In to je seveda pesnjenje v slovenščini, taki knjižni, visoki slovenščini. No, tako kot je Vodnik v poeziji, pa da del, pa mogoče tudi Knobel, je Linhart v gledališču, v dramatiki in v gledališču. Ne, to dvoje je sicer zmeraj povezano eno z drugim, ampak je ločena zadeva. Lahko bi imeli samo drame, pa nič uprizoritve. Zato razumite, da je enako pomembno kot to, da je Linhart pisal dramatiko, to, da je tudi poskrbel, da gre ta dramatika na oder. Ne. Županova Micka
ne, prvi slovenski dramski tekst in pa tudi ena prvih uprizoritev spoh v kranjskem, torej slovenskem jeziku. Ta veseli dan je bil cenzuriran. Izšel je v natisnjeni obliki, ni bil pa objavljen. Tako. Ne, vodnik poskrbi poleg tega, da ima poezijo tudi seveda za kup učbenikov, to smo že vse povedali. Vesel je bil Francozov in pa ilirskih provinc, ko so čez nekaj let se poslovili, je bil vodnik kar mečkano v škripcih, a nekaj ti nazaj so stvar prevzeli Nemci, on je bil pa proti Nemcem in za Francoze, tako da je taka zanimiva zadeva, da je bil kar tako, da ni bil politično preganan, no, tako, ampak se je uspel obdržati in pol nekje zatem, nekje okrog 1800, ne vem, 12 ali 15, pa mislim, da vodnik umre. No, to je zanimiva zadeva, veste, kada je mladi Prešeren, veste, da se rodi 1800, sicer decembra, ne, ampak je bil najstniški Prešeren, je znal mogoče vodnika celo poznati. Ne, to ni popolnoma zgodovinsko jasna zadeva, sta imela kaj skupaj ali ne, absolutno je Prešeren seveda vodnikove pesmi poznal, tudi kot otrok znal verjetno recitirati in tako naprej, kajti na začetku se Prešeren zgleduje ravno po svojih predhodnikih in seveda tudi po Valentinu vodniku. Ampak koliko sta se poznala, a sta se kdaj tudi kaj spregovorila morda, ne, to je pa taka snov, ki še čaka neko svojo obravnavo. Ne? In pa pride pol kasneje tudi Kopitar. No? Tako da vidite, da imamo kar nekaj pomembnih predstavnikov, Linhart, vodnik, Pohlin, ne? Japlja lahko mečko pozabite, ker je mečko drugo v drugi ligi, ampak Žiga Zois pa je verjetno še daleč najbolj zaslužen za to, da smo kaj dobili v razsvetljenstvo, nekajti on je bil mentor, oziroma kot se temu tudi reče z drugo besedo, mecen ostalim razsvetljencem. To je bil baron Žiga Zois, relativno premožen, ki je nekaj vlagal v to, da so drugi uspeli delati pisati stvari, raziskovati, objavljati, natisniti in tako naprej. Ne? Torej, Žiga Zois, čeprav je bil originalno to dejansko Sigismund Zois, ne? Niti ne zveni ravno slovensko, je bil dejansko še med največjimi domoljubi. Skratka, Slovenec, baron sicer, plemič, vendar take sorte, da je podpiral razsvetljenstvo. Zato razumite, ne, da je tamle leta 1789, ko je bila revolucija, so se bali tudi slovenski razsvetljenci kot kaj pa bo zdaj s plemičem, kaj pa bo z baronom Žigo Zoisom, ne, kajti v Franciji obglavijo, dobesedno obglavijo, ne, za giljotino, sekiro, za vešali in tako naprej, ne, praktično celotno francosko aristokracijo, vse plemiče probajo eliminirati zares. Ne? Tako da je to zelo krvava zadeva, ta francoska pariška revolucija. Veste, da tudi je kublo enih novodobnih idej, niti ne samo liberalisti, bili so tudi še ne, tisti Bonapartovci, pa Robespierrovi, pa anarhisti, libertarci, a ne, to so tudi te, veste, ki so še leto pa pol nazaj navalili na ameriški kapitol, a ne, ta libertizem je nekaj podobnega liberalizmu, pa predvsem bolj militantna zadeva, no, mečkan že anarhistična. In je seveda to, sicer francoska revolucija v zgodovini je zapisana kot nekaj dobrega, ne, ampak biti tam in biti pričal vsem tem likvidacijam ljudi, ki so bili enostavno samo plemiči, pa mogoče niti nič hudega delali, nič hudega slotili, ni ravno nekaj zelo prijetnega, no, ampak na našem kranjskem, na slovenskem območju baronov niso nič kaj posebej preganjali, a ne, Žiga Zois je bil baron, pa jo je vseeno dobro odnesel in umrl, mislim, da naravne smrti. Kakšni so bili grofovski, plemiški nazivi od barona, grofa, viteza in tako naprej, bomo ravno pogledali, ne, ko bomo imeli zdaj čez nekaj minut pred sabo
lihar toga matička se ženi. To je vse pomembno za razlago literature. No, ampak najprej tale pesmica od Valentina Vodnika, naslov je Dramilo, prvotna pesem je bila Pesma na moje rojake. A ne? Že ta sprememba kaže, da so nekatere pesmi bile podvržene nekakšnim spremembam. A ne? Avtor je predeloval pesmi, to je kasneje počel tudi recimo France Prešeren, predvsem v svoji zdravnici, ki je več let spreminjal in imel ogromno rokopisnih variant. Gre torej za neko narodno buditeljsko pesmico. Ne? Poleg stvari, ki so razsvetljenske, kot jih vidite tukaj, le, optimizem, ne? Neka razumskost, neka zadeva, da je treba biti praktičen in je treba pač delati in biti priden, Vodnik da notri še marsikaj drugega, čak te moram malo pomaršati. Da tudi ideje po narodnem, patriotskem, domoljubnem pozivu. Ne? Torej, Slovenc, tvoja zemlja je zdrava, ne? Pridim ne, lega najprava, hvali Slovenca, slovensko zemljo, slovensko kulturo, slovensko zgodovino, slovenski rod, kakorkoli že. Ne? Narodna zavest. Tudi socialna zavest, ampak predvsem narodna. In najprej v prvi varianti bomo kasneje pogledali obedve. A ne? Ima še izraz kranc, ampak potem kasneje se pojavi na mesto kranca Slovenec. A ne? To je nekako zanimivo. Kakšna je razlika? V resnici v tistih časih ni bilo velike razlike. A ne? Kranci so najbližje zgodovinsko gledano Slovencem. Slovenije kot take ni bilo, ne? Ampak trabil je nekaj let, da se je nekaj desetletij, da se je beseda Slovenec ustalila. Marsikdo se je imel za kranca, od Trubarja tudi do Prešerna in tako naprej. Ne? Dejansko je kranska samo izraz za osrednjo Slovenijo v enem kontekstu, v drugem kontekstu pa veste, mogoče samo za gorensko, ne? Se veste, da to besedica Kran pride do izraza. Kran kot nekaj, kar je stran od Ljubljane, pa spet ne toliko zelo, ne? Nekaj, kar je zgornji del osrednje slovenskega prostora, torej gorenska. Ja. Najprej je bila to označena kot pesem za pokuš, mislim, je bila v zbirki pesem za pokušena, naslov je bil Pesma na moje rojake. Ne? Vidite, da so te besede mečkano čudne. Ne? Pesma na mesto pesem. Ne? Če se spomnite oblikoslovja, pesem je druga ženska skanjata, ne? Pesma je pa nekaj, kar danes ni več slovenska knjižna beseda, pa vsak od vas jo prepozna kot neko starodavno obliko besedice pesem. Torej nekaj, kar se konča na A. Ne? Bolj tipičen samostalnik ženskega spola je to, da se konča na A, kot da bi se končalo na M, kot se danes reče pesem. Potem pa tudi to, ne? Na moje rojake je danes stilno precej nerodno. Ne gre na rojake, ampak je pesem mojim rojakom. A ne? Pesem namenjena rojakom. Rojaki so pa dejansko so državljani, ne? Ljudje, ki živijo, ki so istega naroda, istega rodu kot jaz, to so moji rojaki. No, pa kot rečeno, naslov, kolikor je neroden, se sploh ni ohranil, kajti na mesto pesma na moje rojake je v tej zadnji verziji, kjer je Slovenec na mesto kranca, uveljavljen kar naslov Dramilo. Dramilo pomeni kot nekaj, ne, kar te predrami, kar te zbudi, kar ti da neko energijo, kar hoče te nekako potisniti v neko dejavnost, ne, zdramit, prebudit, dvigniti iz zaspanosti. Ne. Točno to je Vodnik delal s takimi pesmicami. Tako. Torej, vidite, ne, konec 18. stoletja je nastala, ne, potem jo je dal v zbirko 1806, potem pa še kasneje malo predelal. Kranc je nadomeščeno z Slovenc, tipična razsvetljenska pesmica, ki stavi na to, da ljudi prepriča, da ne bodo bolj samozavestni, a ne, da bodo ponosni na to, da so Slovenci, da so razumni, pametni, brihni, inteligentni, postavni, lepi in da imajo tudi tako prikladno deželico. Dejansko opisuje točno to, kar bi še danes marsikdo imel za slovensko deželo,
lepe gore, blizu je morje, morje je bilo zmeraj, ne, v slovenski tradiciji. Nikoli nam noben ne more reči, da mi Slovenci pa nimamo morske kulture. Ne. Poglejte si ljudsko pesem Lepa vida, ne, jo pride nekdo iskat z ladjo. Ne, se pravi, je lepa vida pri morju. Ni to morje ne hrvaško, ne dalmatinsko, ne istrsko, ne še najmanj italijansko, ne, je kar morje adriansko, kot se temu reče, ne, v eni lepi pesmici. Govori, ne, bistvo sporočil, srednjega dela sporočila pesmi je o tem, da imajo Slovenci vse predpogoje, da so uspešni. Pamet, intelekt, zunanjo lepoto, naravne danosti, vendar se je treba potruditi. To je ta, veste, dobra misel, ki bi lahko strnili v lep pregovor, da z neba ne bo nič padlo. Treba je vstati, migati, nekaj narediti, nekaj slediti nečemu cilju in se bo to uresničilo. Kdor pa leži doma in gleda v zrak in čaka na nekaj, temu se ne bo nič zgodilo. Ne? Za uspeh se je treba potruditi. In potem seveda svari tiste, ki so leni za lenobe. Lenega čaka, strga v rokav, palca beraška, prazen bokal, tole je kot neke sorte stopnjevanje. Strgan rokav, reven boš, ne boš imel lepo za obleč. Palca beraška, ne samo to, da boš reven, postal boš morda berač, klošar, brez doma, ne, ta palica beraška, veste, berači so bili pravilno v neki stari bolni ljudje, ne, in to je ta ideja te palice, da je ni imel ne za hrano, ne za obleko, ves bolan, pri zebu je bil in se še tresel z neko palico. Ne, ves ključen je kakšen star berač hodil, ne da bi niti, da bi bilo lahko kjerkoli doma ali pa na toplem. Ne. Prazen bokal, bokal se pa zapomnite hecno vrč za vino. In to je stopnjevanje. Ne. Čeprav ta tretja zadeva ni tako huda kot druga ali pa prva, ampak v kontekstu razsvetljencev je očitno je bilo najhuje, da zmanjka za eno alkoholno kapljico. To kot mogoče tudi danes velja. Sej, kaj pa vprašajte malo ljudi, če dobivajo kakšno socialno podporo, dodatek za družino, za otroke. Ne? Ne gre to vse za ali tobačne izdelke ali pa alkohol. Ne? Tako, problem slovenske družbe je res preobilica alkohola, predvsem vina. Veste, vino je ena zanimiva zadeva. Ne? Le vem, da smo tradicionalno vinorodna dežela, ampak veste, da je vino obdavčeno z enako stopnjo kot hrana, to je nižja stopnja, ne? 9% davek, ne? 22% ali koliko že je nekaj problematičnega. No? Ampak kot reče, lenega staka čaka strgana roka, palca beraška, prazen bokal. S tem se pesmica konča. No, tukaj imate, ne, obe varianti, staro, tisto, kjer je še kranc, in pa novo. Seveda je treba poznati novo, vidite, da je nova tudi prečrkovana v že sodobni črkopis. Ne? Torej, lažje berete kot tole na levi, ker vam verjetno kakšne bohoričica, to so teli zanimivi znakci, ne gre ravno najbolje. Ne? Togač vidite razlike minimalno med levo pa desno varianto. Torej, Slovenc, tvoja zemlja je zdrava in pridnim nje lega najprava. Tako lepo se rimata. Ne? Potem gre na tole naštevanje, kaj vse ima slovenska zemlja, slovenska pokrajina, polje, vinograd, gora, morje, ruda, kupčija, tebe, rede. Torej, ni morje, ampak je morje, a ne, zaradi tega le naglasnega znamenja. In to je res nek tak najlepši opisal po svoje slovenske pokrajine. Dejansko za vse zauzame. A ne. Zdaj, kaj ta kupčija, pač ne vem, ampak te, ne, tisti, ki dela na folju, ki dela na njivi, na vrtu, bo že nekaj uspel prodati in narediti nekaj splena. Ne. Torej, ta zemlja kar kliče po tem, da bi jo nekdo iz nje nekaj naredil, da bi nekaj zraslo, da bi nekaj pridelal in da bi potem iz tega dobil tudi nekaj dobička. Ne. To je prva kitica. Potem pa opis tega Slovenca, ne, tole, kar je tlele opisano, tvoja zemlja je zdrava, zdaj gre na opis njega kot osebe. Za uk
si prebrisane glave, uk je seveda učenje, a ne študiranje, razumevanje in tako naprej, učenje. Besedica učenje izvira iz besede uk, s tem, da imamo seveda k gre v č pod vplivom tega, kar smo rekli, da je palatalizacija, ne, k v č. Tako kot pok, početi, pik, pičiti, ne vem, strok, stroči fižol in še kaj podobnega. Za uk si prebisane glave, pa čedne in trne postave. Ne? Torej, in v glavi imaš nekaj, si prebrisan, to pomeni približno tako kot intelektualen, ne? Zvit morda, ne? In pa lepo postavan, ta pravi Slovenec. Ne? Iščete sreča, um ti je dan, našel boš, ak nisi zaspan. Ne? Tale vers zelo, zelo dobro ponazori celotne pesem, iščete sreče pomeni, priložnosti imaš ogromno, ne? Samo zaspan ne smeš biti in se ti bo sreče nasmehnila, torej sreče na strani tistih, ki jo iščejo, ki so delovni, ki so aktivni. Iščete sreča, ne? Torej ogromno priložnosti je, samo videti jih moraš, um ti je dan, imaš predpogoj, ker si pameten, ker nisi neumen, si bister, uporabljaj možgane, a ne? Vse ti je dano, našel boš srečo, ne? Če nisi zaspan. Pa pa tretja kitica nekako strne prvi dve, dejansko se nadaljuje s tem, stvarnica vse ti ponudi, iz roki prijemat ne mudi. Stvarnica v tem kontekstu, lahko bi tudi kaj drugega, ampak nek zastarel izraz za naravo ali pa naturo, prirodo, kakorkoli že, ne, stvarnica. Veste, to je, v zadju je malo tega, česar mi sicer nismo konkretno imenovali, ampak se reče eni posebni obliki religije, krščanske religije, in sicer panteizem, iskanje Boga v naravi. A ne? In tudi ta ideja stvarnica kot ženska oblika besede stvarnik. Stvarnik označuje Boga, ampak narava, a ne, svojim ciklom, svojim menjavanjem je nekaj, kar je bolj ženski princip. Ne? Nekaj pa, recimo, božji princip je bolj kot ne moški. Se ve se, da v tradicionalnih kulturah je Bog praviloma moškega spola. Ne? Tudi še zdaj, mislim, da ne vem, če kdo dojema razen kakšnega dela, kot je recimo knjiga in film Koliba, da bi bil Bog ženska. Mislim, lahko je, ampak ni eksplicitno tako navedeno. Ne? In zdaj to, da je stvarnik postal stvarnica, pomeni točno to. Na princip narave kot nečesa ženskega, minljivega, ne, v nekem ciklu, v nekem ciklusu je dejansko narava v obliki Boga. Ne. Narava vse ti ponudi, iz rok ji prejemati ne mudi in potem to, kar smo že rekli, ne, deluje kot stopnjevanje, čeprav seveda prazen bokal ne zveni tako hudo, kot da imam vse strgano, pa da sem berač, ampak v kontekstu pesmi to pomeni to. Najhuje je, da zmanjka vina, ne, kajti bokal je vrč za vino, tako. Evo, no, tole je Valentin Vodnik, ne, taka res simpatična pesmica, tudi še marsikatero drugo ima lahko, Vršac, pa Moj spomenik, pa še kaj tretjega, ne, ampak tale pesmica je najbolj tipičen predstavnik poezije v obdobju razsvetljenstva. Ne? Rekel pa smo, da je Vodnik vsestranski ustvarjalec, tudi preroditelj se temu reče, ne? Zato ker je enostavno pisal ogromno stvari samo od sebe. No? Velika, mala pratika, to so neki nasveti, bolj kot nekmečki. Najpomembnejša zadeva ljubljanske novice, ne? Iz tradicije, spoštovane tradicije, to pišemo kar tako, mečkano popačeno, kot so takrat pisali ljubljanske, seveda so to ljubljanske, ne, ki kot vidite je kar lep čas, so izhajale, Vodnik jih je objavljal bolj kot ne sam, tok da ni še celo za tisk poskrbel sam. Imeli so tudi kar lepo število naročnikov, ne, iz teh uporabnih podatkov, koliko se je to tiskalo,
koliko je bilo naročnikov, kje se je to prodajalo, imamo kar nekaj zanimivih podatkov, koliko je bilo dejansko slovensko govoreče publike vsaj v osrednji Sloveniji, torej bolj konkretno v Ljubljani. In pa priročnike, slovnice, učbenike, recepti, še celo babištvo. No, to je ponavadi zadeva, ki najbolj zanima dijake na zdravstveni usmeritvi, pa vsem dijakinje. Čisto logično je treba se postaviti v vodnikovo kožo, ne, v stanje nekega razsvetljenca na koncu 18. stoletja, kaj je bil problem, ni bilo javne oskrbe zdravstvene, ni bilo bolnišnic, ženske so rojevale doma. Bila je velika smrtnost med dojenčki, pa tudi med samim porodom ali pa takoj po porodu med novorojenčki. In je ta priročnik za babice en poskus, ne, sicer preveden iz nemščine, ni to izvirno vodnikovo delo, ampak je ga prevedel, kako izboljšati stanje. Ne. Dejansko so notri uporabni nasveti, kako zdaj pač izvesti porod na domu, kar je bilo, ne, v starih časih čisto običajen način rojevanja. Ne. Danes si predstavljate, kaj bi bilo, če ne bi bilo porodnišnic. Koliko je bil uspešen s tem priročnikom, torej s to stroko babištva, sicer ne vemo, ampak tako so se stvari začenjale dogajati. Z drobnimi teksti, drobnimi knjižicami, vse se je v razsvetljenstvu zgodilo prvič. Tako. Dejansko bi lahko prebrali, če bi imeli malo več znanja Bohoričice, ta naš priročnik za babice iz 18. stoletja, vodnikov, in bi videl, da je še marsikatera zadeva podobna sedanji zdravstveni zadevi. Marsikaj seveda je napredovalo, tudi on ima že prisego zdravstvenega delavca, ne, to je to, kar morate tisti, ki se na zdravstveni usmeritvi poznati, torej neke stvari so zgodovinsko zanimive. Zdaj pa sam en ta kratek uvod, no, bom se trenutek tole izklopil, ne, preden gremo mi na Linharta, ne, kaj ti Linhart zahteva, lih tole uro, koliko nam je še ostalo, mečkano več razumevanja, torej miselni vzorec o razsvetljenstvu imate, potem je tukaj razlaga razsvetljenstva, ja, tako pa je pa že Anton Tomaž Linhart čez dva lista. Lejte, Linhart smo rekli, slovenski dramatik, ne prvi. Po rodu iz Radovljice, to ni težko se zapomniti, kajti v Radovljici praktično se čisto vsaka zadeva imenuje po Linhartu, ne, od dvorane, ulice, trga, knjižnice in tako naprej. Radovljica je še danes izjemno kulturno bogata, ne, tudi še kulinarično, ampak to je bolj zazraven, izjemno veliko kulture, glede to, da to ni ravno prav velik kraj. Ne. To je treba samo občudovati, spoštovati, očitno je to neka lokalna občinska politika, ampak gre jim kar zelo dobro. Tako, a ne? Ampak veste, lahko je bila zgodba drugačna. Lahko Linharta mi sploh ne bi imeli, kajti začel je, a ne, njegovi začetki so pesniški, niso dramski, in začel je kot nemško pišoči avtor. On je najprej objavil pesmice v nemščini. To ne vesnične bega tudi Francej Prešeren je dejansko začel svojo pesniško pot v nemški poeziji. Ne? On je najprej objavil pesmico Dekletom v nemškem jeziku, šele potem naknadno prevedel. Pa pisal je pisma v nemščini in tako naprej. Ne? Torej, ta nemščina je bila zelo živahna, ne? Ampak nekaj je v Linhartu nekaj se spremenilo in tak klik je mogel doživeti, neko navdušenje, da je rekel, jaz bom pa vse stavil na to, da bom pisal po kranjsko, tako kot govorijo pri nas doma, kot govorijo moji rojaki in tako naprej. Torej, zavestno se je odpovedal nemškemu okolju, tam bi bil popolnoma nepomemben, namreč nek stoti pesnik tistega časa, nekati nemško govorečo je okolje zelo veliko in je raje postal pomemben, a ne, v slovenščini, v slovenskem kulturnem prostoru.
nič ne zmanjša njegove vrednosti dejstvo, da njegovi dve podramski deli, govorimo o Županovi mitski in o Ta veseli dan ali Matiček se ženi, da to nista njegovi izvirni deli. On se je pač pomagal s tujimi dramskimi teksti, jih nekoliko priredil, razumel je, da ljudje rabijo pretežno komedijo, da se majčkano tudi sprostijo, na tak način kot vodnik. Ni hotel začeti pretirano zateženo, po domače rečeno. Ne. Ma neko v nemščini napisano tragedijo, tako da se je znal, se je preizkusil tudi v tragedijah, ampak kar je napisal v slovenščini, je komedija, ne. Torej nekaj komičnega, nekaj zabavnega, nekaj, kar smeši mogoče neko elito, politike, plemiče v tistem času in tako naprej. Ne. Boste videli, kaj je pomembnega, ne, pri tem, da je on pisal, da je on mečka se delal norca iz višjih slojev. Ne. To je pol prispevalo k temu, da je Matiček se ženi bilo cenzurirano delo. Enostavno se je mečkano preveč za tisti čas dovolil. Zdaj, kaj je priredba? Ne? Priredba pomeni, da vi vzamete delo, ki ga dobro poznate, neko tuje delo, ki ni vaše, in mečkano spremenite, prilagodite, prenesete stvar k sebi domov, recimo. A ne? To je naredil Linhart, recimo v zgodbici Županova Micka. A ne? Izvorni delo je neka avstrijska komedija, Podeželski mlin ima naslov, zaplet je podoben, kraj podoben, a ne? Ampak Linhart je znal to prenesti v slovensko okolje, da slovenska imena, da to ter tudi kakšno lastno misel. Podobno, še, ampak še z malo več inovativnosti, je pa naredil pri tem drugem delu, ki je pomembnejše, nekaj ga imate vi tudi za maturo, in to je Ta veseli dan ali Matiček se ženi. Šel je tudi v bolj pomemben izvirnik, kajti to je pa francoska komedija Figarova svadba, ki vem, da jo verjetno poznate iz kakšnega filma, iz magari iz opere, tako naprej, kdo je ta Figaro, vsi imate tisto arijo v glavi verjetno, ne, ki jo v operi pojejo, s tem, da tista opera je dejansko sevilski brivec, jeste tako, da je kup enih drugih tem z istim motivom. A ne. Kaj je prvotni Figaro, Figarova svadba? To je Beaumarchaisova, Beaumarchais se napiše, a ne, francoskega avtorja komedije. Bila je napisana ravno v času okrog francoske revolucije, tako da za tisti čas relativno zgodnja, in tudi ta v Franciji ni bila v redu sprejeta. Dejansko je sam cesar francoski to pogledal in je rekel, da to je pa preveč žalitev za ta naš sistem, a ne, za to našo družbo, za nas, ki smo elite in tako naprej. To je pa tako, kot da bi meni glavo odsekali, a ne, kot da bi napovedal francosko revolucijo, ki, kot si rekla, ki je, kot smo rekli, krvavo obračunala z vsemi plemiči na francoskem. No, kaj je Figaro? Figaro je lakaj oziroma nek dvorni služabnik. Veste, te lakaji so res taki najbolj elitni služabniki, ki so že sami gospodje, čeprav služijo kakšen gospodu, kot je grof, baron, danes bi bil kakšen, ne vem, pomemben bogataš ali pa kaj podobnega. Ta Figaro je sam v rokavicah, v lepem fraku, v telovniku, z belo srajco, metuljčkom in tako naprej. A ne? No, in njegov nasprotnik je pa en pomemben pariški grof. Dogaja se v Parizu, zgodba je v osnovi zelo podobna temu, kar se dogaja v Matičku se ženi. Figaro bi mogel imeti neko dekle, v to dekle je dejansko zaljubljen sam njegov nasprotnik, ta grof, smo rekli, in nekako je na Figaru, da se svojo iznajdljivostjo, ki jo ne premore, pa svojo drznostjo, nekim pogumom, zoprstavi temu pomembnemu grofu. In pride do veliko zmešnjav, do veliko komičnih efektov in tako naprej. Ne? Zdaj danes morajo se potruditi, veste, kdaj se, sploh v srednje gledališče, kot je ljubljanska drama, je postavilo Matička se ženi na tak zelo dober način na oder, da je bilo nekaj ta prave komike. Ne? Pak, če vi berete tekst, ne čutite tega kot prvo, kje je tukaj kakšna žalitev do plemičo, ne, če je bilo to cenzurirano, ali pa sploh do vladnih elit, do neke oblasti, in kot drugič, nič noter ni na prvi pogled smešnega. Morate znati najdeti to
idejo te komike. Ne? Zdaj, kaj je pa Linhart naredil? Ne? To je pol v kasneje v zapiskih, imate dobro pojasnjen, to bi vrat kar zdaj takoj pojasnil. Kot prvo, prenesel je stvar iz Pariza, ki je bilo za nas zelo oddaljeno in ne nič kaj znano okolje, na gorensko podeželje, na grad v okolici Radovljice, tistega, ki je poznal. To je prva zadeva. Ne? Lokaliziral je stvar, prenesel je iz Figara, iz originalnega pariškega okolja v Matička, ki je na slovenskem podeželju. Kot drugo, jezikovno je stvar približal, ne? To je daleč od kakšnega prevoda, zelo naravno govorijo njegovi liki, kajti veliko dialogov je spisanih kar na novo. Če bi imela neke francoske izrazoslovje, neko njihovo visoko kulturo, to ne bi bilo v našem okolju dobro sprejeto. Kot tretje, no in to je pa zelo pomembna zadeva in probajte si zapomniti, ker je to veliko pove v družbi tistega časa, o tem, kako so živeli recimo v Franciji, pa kako so živeli pri nas. Znižal je družbene sloje iz originalnega francoskega Beaumarchaisovega Figara v svoj lasten tekst, ki se dogaja nekje na Kranjskem. Ne? Namreč kaj je? Ne? Francijo si morate predstavljati kot eno izjemno bogato, raznoliko deželo z ogromno plemiškimi sloji, tudi tistimi najvišjimi sloji. Zdaj, kaj v plemičih, to so bolj stvar srednjega veka, ne, nekje so se do 18. stoletja zavlekali v evropski kulturi, veste, niti ni toliko zelo pomembno, ampak grof je nekaj izjemno visokega, to je en izjemno častitljiv, ne sem premožen, niti ne gre sam za premoženje, marsikater plemič je bil bolj kot ne zgubo. No. Če se ga predstavite nekje na nekem gradu, ogromno stroškov, celo zimo ga je zeblo, ne, ali pa je kuril, da je še kakšen požar zanetil, ne, sredi kamenja, ne gre toliko za samo oblast, niso imeli vsi zemlje okoli, da bi kaj ne, dal tlačanom, da bi kaj pridelali in bi si pol grof to lahko privoščil, sam grad mu pa prenašal samo zgubo, ampak gre za to, da je to najbolj elitni sloj, samo kakšni knežji sloji, pa pol že tisti, ki so vladarski, tipa car, cesar, monarh, princ in tako naprej, ne, so višji od grofa. Grof je že zelo visoko. Bistvo tega, kar vam zdaj razlagam, je, da na Kranjskem, v slovenskem prostoru, grofov ni bilo. In ko je Linhart Figara spremenil Matička, je vedel, da more tisto, kar je v francoskem originalu grof, biti tukaj en nižji sloj, ki je tukaj dokazano bil. No in to je baron. Baron je manj od grofa, je pa še zmeraj več od viteza. Kajti ponavadi, ko se pogovarjamo o plemiških slojih, praviloma dijaki rečejo, ja, vitez je pa nekaj pomembnega. Veste, vitez je najnižji, najmanj pomemben, tudi najmanj plemenit, izobražen, uglajen sloj tega plemiških sloja. Ne? To so bili res zelo skromni gradovi, s kakšnim konjem, revni plemiči, ki se niso mogli preživljati, zato so ravno vitezi šli v križarske vojne, da so postali mogoče kaj več, ali pa so enostavno naropali tam na Bližnjem vzhodu nekaj premoženja. Ne, pa večini eni se tudi niso uspeli, ker so jih zdelale bolezni, dolga pot, izčrpano žeja, pa so enostavno umrli v teh bojih. Ne, ampak to je bila neka neizobražena, revna, taka precej skromna oblika sicer plemiškega sloja, ki se ga zmeraj predstavljamo kot nekaj zelo bogatega. Torej, vitez najnižje, baron nekje na sredini, grof izjemno zgoraj. No, in Matičkov nasprotnik je baron naletel, ne grof. A ne, kajti na Kranjskem grofov ni bilo, zato jih tudi in je sam Linhart vedel, da bi naredil napako, če bi tukaj sem prinesel grofa. Figaro sem pa že prej rekel, uglajen, a ne, služabnik, lakaj v neki elegantni opremi, spet, to je super v Parizu, ne spada dobro na neko gorensko podeželje 18. stoletja, zato je Linhartov Matiček
nekaj, kar je lahko bil Slovenec tistega časa brez izobrazbe. In to je vrtnar. To je krasna pogruntavščina, zelo dobro se je Linhart domislil, da je te sloje ustrezno prilagodil. Ponavljam še enkrat, Figaro lakaj na dvoru barona. Tukaj grad imamo, ne, rekel sem Figaro lakaj na grofovem dvoru, ne. Pri Linhartu na Gorenjskem, v okolici Radovljice 18. stoletja, vrtnar, ne, na služba neke sorte hišniška, ne, taka, še zmeraj v redu služba za tisti čas, ampak ustrezno ponižena, ne, na nekem baronovem dvoru. Zdaj, druge stvari so pa bolj kot neenake. Četrta zadeva, ki je dobro jo pa poznati, je pa to, da je vključil tudi nekaj stvari, ki so bile aktualne za slovenske razmere. To je pa ravno to stanje o šolstvu, ki ga je bilo, pa so ga že prepovedali oziroma kaže na to, da bi reforma kmalu zahtevala, da bi ga tudi šli hlapci, kmeti, se izobraževati, pa bi vsaj približno postali pismeni. Ne? To je nekaj, kar se v pri Linhartu pogovarja ta, ta dva pisarja, ne? Ki imata najbolj hecni imeni, Zmešnjava in Budalo. Taka stranska lika, ne? Ki jo izvirnik ne pripomore, ampak govorita točno o tem, kakšno je stanje glede izobrazbe, glede tega pri Slovencih. Ne? Ja, no, konec leta 89, ne, bolje rečeno 90, je tale rojstni dan slovenskega gledališča, uprizorjena je bila županova Micka, smo rekli. To je bilo še lahko uprizorjeno, medtem ko pa Matiček se ženi ima toliko več družbene kritike, da ni mogel, da Linhart ni računal na samo izvedbo. Ja, ne, županova Micka ima sicer neke kritike, ampak jeste, ni konkretno usmerjena proti Nemcem in zato so jo lahko uprizorili. Torej, rojstni dan, ko prvič v premierno uprizorjena županova Micka, Linhart ni bil samo dramatik, sem že prej rekel, to stvar je tudi režiral in pa tako, tako mi je všeč, veste, tako tipično slovensko je to, vsa uprizoritev je bila mečkano tako v družinskem krogu, ne, zato ker glavno vlogo, vlogo županove Micke je igrala Linhartova žena, veste, ta, ta oseba, žena od Linharta, ki je kmalu zatem umrl, mislim, da je imel neko srčno bolezen, zelo mlad je izgubil življenje, no. Za tole njegovo soprogo, za Linhartovo ženo, se je izgubila vsaka sled, namreč ona je bila tukaj znana kot njegova žena, bila je kot vloga županove Micke, ne, bila pisana na kožo, tako lepo mlado dekle je moglo to biti in je dejansko tukaj bila znana, ampak potem, ko je Linhart umrl, se tukaj ni mogla urediti več preživetja in je žal mogla iti na Dunaj, otroke vzela s sabo, mislim, da sta imela nekaj potomcev z Linhartom, pozabila na slovenščino, a ne, šla v nemško okolje in za njimi se je izgubila vsaka sled. V zgodovinopisju ni najti nič od tega, kaj je ona potem kasneje počela, a se še kaj spomnila na slovenščino, a so otroci kaj znali in tako naprej. No, taka, veste, v zgodovinopisju teh, ob, tega obdobja je marsikaj še takole nerazkritega, ne, in zna biti, da bomo še kaj našli. Najbrž veste, da tudi Linharta za dolgo nismo mogli vedeti, kako je izgledal, še mislim, da je nek 10 let nazaj prišla njegova realna podoba v širšo javnost. Ne? No tako, torej potem kasneje postanemo še bolj, dobimo še čitalniška gibanja in pa meščanstvo, ne, ki ni več nemško, ampak je slovensko, se prvič nekoliko osamosvoji. Tukaj imate definicijo komedije, ki je zmeraj mečkano v drugem planu glede na tragedijo, ampak v tragediji je vse žalostno, turobno, konča se na šokanten, dosti krat kar smrtjo, ne, na nek hud način se tragedija konča, medtem pa komedija je kontra, uporablja nekaj, kar je komično, povzroča neke komične učinke, nekaj je smešnega, operira s humorjem, z nobeno tako depresivno zadevo in pa smeši like notri. To je zelo zanimivo. Ne? Posmehuje se
ljudem, ki so mogoče neumni, ki nekaj pretiravajo, kdaj tudi uporabljajo neko karikaturo, ne, kdaj so, veste, kakšna komedija je tako kot, veste, neka karikatura, da pretirano poudari popači neko lastnost, ki človeka naredi takega, kot je. Ne. No in seveda, Linhart je točno vedel, da more Nemce pokazati bolj take, da imajo radi denar, da so bolj leni, da mislijo, da bodo Slovenci vse za njih naredili, ali pa še kaj podobnega, ne, da so mečkano radi imajo slovenske lepotice, ne, in to je nekaj, kar dela baron v Matičku se ženi. Štiri vrste komik je nekaj, kar bomo mogoče pogledali danes na koncu, ali pa bomo s temle začeli naslednjo uro, ker to je neka svoja ideja, za enih 10 minut je razlage, ampak dajmo iti danes raje še na tole obnovo tega le, a ne, našega Matička. So pa, to je pomembno, ne, Linhart je poskrbel, da se vse vrste komičnosti, torej vse vrste načine smeha pojavijo v tele njegovi komediji Matiček se ženi. A ne. Vrste komike zaenkrat še mečkom dobimo. A ne. Ja, Županova Micka, kolikor je sicer to prvi tekst, je manj ambiciozen, kajti to je eno dejanka, to pomeni, da je relativno kratko delo. Ne. Če malo pohitijo, veste, ga danes uprizorijo, ne vem, v slabi uri, nič posebej dolgega dni. Preprosto sporočilo je, nemški plemič, pokvarjen, hudomen, imamo Anžeta, ki je pa slovenski kmet, sicer je bolj neroden, ne zna se lepo izražati, ampak za Županovo Micko je že v redu, ker je on pošten in zvestan. Torej, Županova Micka je taka osnovna nezapleteno delo, eni mladi deklici, kot ime pove, je hči župana, je ravno v pravih letih za ženitev, bi mogla imeti Anžeta, ampak ona njega na začetku igre ne mara, zato ker njo osvaja nek nemški plemič. Pa se kasveje izkaže, da je ta nemški plemec strl že mnogo src, da je že marsikateri punci obljubil, da jo se mu poročil, pol pa, ko je vzel nedolžnost, ne, to je bilo v tistih časih izjemno dragocena zadeva in bo treba čuvati, je seveda pobegnil. Ne, in seveda ena stranski lik je ena od bivših punc tega nemškega ali Tulpenheima, nekaj podobnega. Ne. In seveda potem to dekle, ki je bilo že žrtvo prevare, to ubogo Micko opozorijo. Ne. Ti se pa čuvaj tega nemškega plemiča, on je zlobadu, on hoče te samo vzeti za eno noč in bo potem zbežal, ti boš pa reva in osramočena. In seveda se stvari izkaže na tak način, ne, da ne samo to, da je on ponižan, nemški plemič, ampak še celo nekaj premoženja dobijo. No, skratka, Anže se pa mora naučiti mečkano lepše govoriti, ne, in izražati in tako naprej. Kajti Županova Micka ne mara gorenskega kmečkega preprostega fantina, ker je malo pregrob, ne, ko plešeta jo mečkano pregrobo stiska, da jo vse boli, pa ne zna lepo govoriti. No, ampak na koncu se oba dva mečkano bolj približata in je jasno, da se bosta poročila. Ne. Tako da relativno preprost zaplet in še bolj preprost razplet. Ta veseli dan ima pa 5 dejanj, to je že takoj pomeni veliko, veliko daljše, bolj ambiciozno besedilo, tudi za 2, dejansko v polni postavi bilo to 3 ure trajoč tekst, 5 dejanj, ne, torej to pomeni tudi vmes odmore, ampak danes to mečkano poenostavljeno zaigrajo. Vsaj tega, da ni vmes treba 5-krat imeti 4 odmore. Ne. Zelo zapletena dinamika, ne, ima pa veliko bolj izrazito satiro, kajti ne kritizira samo nekih nemških plemičev, kritizira tudi Nemce nasploh, podarjen je ta nacionalizem, slovenski jezik proti nemškemu, sodnija, nek sodni postopek je prikazan na odru in tako naprej. Ne. Poleg Matička sta s neko svojo igro, ne, zato je to tako zapletena igra, igra se tudi ta žena od barona naletela, to je kar baronica, Rozalka je ime in pa Neška. Ne, in to je kup enih zamenjav. No in iz tega gradi ven situacijska komika, ki bomo čez nekaj časa pogledali. Ne. Ohranil je torej osnove Figarove svadbe, ta osnovni konflikt, dodal pa slovenske vsebine, prikrojil pa slovenskemu
družbenemu sistemu tistega časa. Ne? Tako, torej grof, baron, lakaj, vrtnar. Taka, na videz nepomembne zadeve, ne? Ampak če razumete, kaj je v zadju tega, lahko razumete, da pač enostavno stvar z grofi in nekimi uglejenimi lakaji dobro deluje sredi Pariza, tukaj na Slovenskem pa niti približno ne bi zaživela, če ne bi Linhart zelo spretno prikrojil. To nam nekaj pove o slovenski družbi tistega časa. Cenzura je seveda bila brez milosti, tako da je cenzura trajala vse do leta 1848, ko je bila marčna revolucija na Dunaju, takrat je bilo dovoljeno objavljati vse. Ne? Torej, uprizorili so jo dolgo, dolgo časa zatem v Novem mestu, ko Linharta ni bilo več med živimi. Veste, tale leto 48 je pomembno tudi zato, ker recimo takrat pade cenzura tudi pri zdravljici, a ne? Ampak zdravljico je Prešeral še dočakal za časa življenja. Ne? Cenzura je bila samo kakšno leto ali pa dve pri zdravljici, ki je recimo bi mogla izidati leta 47 v zbirki poezije, pa se Prešera nekako ni dal, ni pustil. Medtem ko pa Linhartova igra pa je bila 60 let necenzurirana. No, tak je povzetek zgodbe. Zaročena sta, ne, Matiča Kneška, ali pa se tekom igre zaročita, no, tako, da tako vse kaže na to, da bi se morala poročiti. Ne? Ampak Naletel, ki je tako zanimivo ime, ne, mečkan komično že sam njegov vzdevek oziroma priimek, da se zaleti nekam, ne, da nekaj pade na finto, ne, on hoče imeti Neško zase. Ne? In Matiček reče, temu bo naredil konec, precej si upa, je kar precej predrzan glede tega, ampak istočasno Neška in gospa baronica, ne? Torej Rozalka, se pa isto zmenita, da bosta oni dve naredili neko finto in zato Matiček ne ve. No, potem pa še Marija Smrekarica, nek stranski lik, pri kateri si Matiček v predzgodbi dolgo nazaj sposodil nekaj denarja in zdaj seveda kaže, da bo, če ne bo mogel on tega denarja vrniti, a ne, kar bi seveda moral narediti, ampak on se vse nekako tako spretno izmazati iz vseh stvari, da kaže, da se bo mogel poročiti Smrekarico, ki je neka stara, grda ženska. Ne? Tako. Ampak kaj se potem izkaže? Ne? V resnici Matiček skozi celo igro smo pozorni na to, da on ne ve, kdo so njegovi starši. On ne ve ne za očeta, ne za mater, misli, da so ga kar nekako cigani ugrabili, da je rastel gor tam, nič se ne spominja iz otroštva in tako naprej. Potem se izkaže, ne, to je pomembno, da je predzgodbe, Marija Smrekarica je njegova mati. Torej je logično, da se ona da ne bosta mogla poročiti. Potem pa še Žužek, ki je na začetku igre negativni lik, ker skozi dela neke spletke proti Matičku, je v baronovi službi, je dejansko njegov oče. Ne? Torej, istočasno, kot se nameravate vzeti Matiček in Neška, se potem na koncu poročita ponovno tudi Marija Smrekarica in pa Žužo. Tukaj imamo dvojno ženitev. A ne? Tak, res je to dobesedno veseli dan, Matiček se ženi, Žužek se ženi, vsi se poročijo, no in skratko vsi so veseli razen barona Naletela. Ne? Vrhunec igre je verjetno ta prizor v gozdu, dejansko je to ni toliko gozd, kot je nek park, a ne? Oziroma nek neko nasade drevja na grajskem vrtu, kjer baron hoče biti vsekakor celo igro krepim potem, da bi bil končno sam z Neško. Ne, v resnici pa zato izve seveda Matiček in čisto vso vas, vse grajske služabnike in hlapce in dekle privabi sem, da ga čisto vsi opazujejo na skrivaj, medtem ko pa baron misli, da je sam z Neško. Kar je pa še huje, ne, Neška in gospa baronova, torej Rozalka,
ker ste si zelo podobni, obedvi sta mladi pa lepi, ne, zato ni jasno, zakaj baron ima druge dekleta, druge ljubice, če je njegova Rozalka zelo lepa. Dejansko se Nežka in Rozalka dogovorita, da se bosta zamenjali, preoblekli druga v drugo, tako da ni baron z Nežko, kot misli, da je, ampak je v resnici kar svojo ženo. Ne, in dejansko, ko ji govori lepe besede, misli, da to osvaja Nežko, v resnici pa kar govori pod krinko svoji ženi. Ne, tako da je hecno to, če je dobro prizorjeno, zelo komplicirano je to prizorjeno na odru. Ne. Tako, torej, razsvetljenska miselnost, zaradi katere je bila stvar cenzurirana, je na več nivojih kot pri sami županove mitski. Ne. Kot prvo, plemstvo pokvarjeno, preprost pa bisulman Matiček, ne, in pa na drugi strani. Torej, podeželski Slovenci, pošteni, ali pa bolj zviti, ne, bistroumni, taki prebrisani, je prvi konflikt. Ne. Nemoralnost, nenaravnost, ne, baron je starejši, zato pripada Nežka seveda bolj Matičku. Malo pa noter tudi idejo človekovih pravicah, in sicer to, da vsakdo je lahko srečen, ima pravico, dejansko lahko zahteva, da je srečen enako Matiček in Nežka, tudi če sta služabnika. Ne. In pa temeljna, danes samoumevna zadeva, sodstvo, ki je neodvisno. To se vidi pa na tem stranskem prizoru, ki ga v celoti nima francoski original, to je to, da Matiček se upre, ker mu ne sodijo po slovensko, ampak po nemško. Veste, in najbolj zanimivo je, ta prizor je res zelo pomemben, čeprav je na vides bolj stranski. Zanimivo je, da on, ko se pritoži, uspe s tem. Se pravi, vsi naknadno začnejo govoriti slovensko, kar pomeni, da so vsi na dvoru Slovenci, čeprav se mučijo razlagati po nemško, pa imajo neke latinske pravne termine in tako naprej. Ne? Torej, on dela proti sistemu, ampak je uspešen, ne? Kajti vsi preklopijo hitro na lepo gorenjsko kranjščino iz neke nemščine. Samo zato, ker on reče, če mi ne boste sodili, jaz ne razumem, kaj vi govorite in zato ne bom priznal te sodbe. Ne, in tako naprej. Torej, zelo dobro se zna postaviti za svoje pravice. Ne. Torej, to, da sodstvo kar ne bo tako, da bo v smislu barona, in tudi to, da bo v nemščini. Ne. No, pa tale obet šolskih reform, ki ga je postavila, ne, Marija Terezija, pa so ga tudi naknadno sprejele ilirske province, kar smo že prej govorili, da bi tudi kmetje šli v šole. Plemiški stan je to zaničeval. Ne, to je nek poseben prizor, ki ga originalni pariški Figaro, v Figarovi svadbi, nima. Tako, ne, in to je ta zanimiv prizor od sodstva. To je res, samo po sebi nekako ne vemo čist dobro, brez konteksta, kako pomemben je ta odlomek. Ne, ampak kot rečeno, iz par samih replik Matiček doseže to. Nehajo uporabljati nemščino, čeprav je bil vladni ukaz v tistem času, da se morajo same sodniški postopki izvajati po nemško. Ne? Pa on reče, če mi ne boste sodili, ne bo šlo. Vidite, da ima tako enih takih latinskih izrazov, ne, tale NN pomeni Matiček, ne, ker ne pozna, kdo so starši, ne ve niti ne, kako se piše, niti kako mu njegovo pravo ime, ta NN pomeni neznana oseba, ne, anonimnež, nekdo, ki nima imena in priimka. Ne, tako. Torej, Budalo, ne, to je taki pisar, vidite, da imamo kup žužkov, pa Budal, sama je zanimive zadeve, tudi Zmešnjava je eden od likov, ne, to je taki jeclja, ali Budalo taki jeclja, čist dobro, ne vem, ampak se ni pomembno. Torej, tvoje ime, Matiček priimek, ga nimam, sem ga izgubil. Ne? Že tukaj je pravno, postopkovno zaplet. Oni bi mogli napisati priimek, Matiček ga nima, ker je najdenec, ker ne ve,
kdo so starši, ne, in reče, sem ga izgubil, ne moreš izgubiti priimka. Kako se tvoj oče imenuje? Naj mi povedo, kdo je moj oče. Ole, tiho ga bomo že našli. Tedaj kontra nn, vulgo matičak, vulgo pomeni po domače matičak. Potem pa vidite, ne, neka visoka, hochdeutsch, nemščina, ne, vidite, da je to nek sodni postopek, ki ga je sprožila Marija Smrekarica zaradi nekega dolga, nekih denarcev, ki jih dolguje Matiček. Zmešnjava naj naprej stopijo, ta gospod bodo za Smrekovico besedili, Matiček se bo pak sam zagovarjal. Že to je zanimivo, da ne, on niti nima možnosti najdeti nekaj, kar bi danes rekli odvetnika. Vi veste danes, če si ne morete privoščiti odvetnika, vam ga bo država dodelila. Pustimo na tem, koliko je ta odvetnik sposoben, ampak vsakdo ima pravico, da se brani z odvetnikom, ne? Torej, da se branite z molkom, dokler ne pride odvetnik in tako naprej. Tukaj pa, kot vidite, ne, oni so vsi na strani Smrekarice, pa na strani barona Naletela, ki hoče, ne, da bi ta Matiček se poročil s Smrekarico. Matiček je pa sam, ne? In to sodijo pa po jeziku, ki ga on ne pozna. Ja, sam, ja, znam jezik brusiti kot kak doktor. Svoj denar se bom lahko tako zapravil, da mi ne bo treba teh pijavk najemati. Ja, ne, seveda, ne, tudi takrat dobra sodnija je stala kar nekaj denarcev, ne, in on reče, ja, bom pa vsaj prišparal, tako lepo pogorensko zna to povedati. Ne. Odvetniki pa pravniki so pijavke. Ne. Nekaj par minut naredijo, ne, napišejo tri mnenja ločena in je to že takoj cela plača. Ne. No, Žužek reče, tiho, gospod zmešava, naj oni nar prvič njegov reverzo berajo, jaz spodaj podpisani, častitljiva gospodska, jaz je serveda se pravica po novih postavah ne sme drugače, kakor po nemško iskati. A ne. Torej, ve, da je nekaj naredi narobe, ker nek bere po nemško, ampak Matiček reče, če po kransko ne najdem, ji bo moral žvižgati. A ne. Torej, ne bo nič iz tega, iz te sodnije. Po kransko pomeni po slovensko, to je samo star izraz. A ne. Kranščina je dejansko slovenščina, samo drugače se reče. Ne, tako. No, to je tak droben prizor, ne, iz te sodnije, kot smo rekli, čez nekaj strani tako ne bo nič iz tega sodnega postopka, kajti zelo hitro spoznajo, da je Smrekarica, smo rekli, dejansko mama, ne, in pa Matiček, ne, najde tudi svojega očeta in to je Žužek. Čeprav je tukaj nastopa še bolj v vlogi njegovega nasprotnika, zelo hitro postane potem jasno, da so bliže, kot si mislijo. Ne? Žužek drugače tudi tako zanimiv vzdevek, kot Naletel pa zmošnjava pa bedala, da ne, to je tak pogovoren izraz za ščurka. Ne? To imate neko besedno komiko v telih imenih teh likov. Ne? No, najbolj zanimivo je pa tale nastop, ko ima Matiček monolog, ne, sam je na odru, vidite, da je to zelo zapleteno tudi dramaturško postavljeno. Zmeraj, ko se kaj spremeni, imamo nov nastop. Ne. Nastop je neke sorte prizor, medtem ko pa akt je pa dejanje. To si dajte tudi zapomniti ali pa si zapišite nekam, če imate svoje gradiva. Ne. Akt je dejanje in dejanje, kot veste, pet. Ne. To je pet dejanka, zato je to čisto iz konca zadeve. Ne. Medtem ko pa nastop je pa neke sorte prizor. In prizori se štejejo v tradicionalni dramatiki in Linhart spada sem, kadarkoli je kakšna sprememba na odru. Če gre nekdo dol, je to nov prizor. Če je nekdo prej sta, ne vem, dva na odru in pride tretje, je to spet nov prizor. Tako da je prizora v kakšnem dejanju lahko izjemno veliko, tudi, ne vem, blizu 100 in tako naprej. A ne? Tle vidite, ne, da je drugi nastop to, da jih je nekaj gor in ko teli Budalo, Gašper, Godci, Hlapci in tako naprej odidejo, je to nastopi nov nastop oziroma prizor. Ne. No in Matiček tukaj razglablja, ne, o tem, kar je vrhunec igre in to bomo ravno zelo za konec pogledali, namreč o tem, kakšne so ženske, s tem začne, o žene, žene, kaj ste ve za ene kače. Ne, zanimivo je, da je izbral ravno kačo, nekaj drugega, to je verjetno
vpliv kakšne svetopisanske, biblijske tradicije, se veste, ne, kača zapelje Evo, da pol Eva zapelje Adama. Ne, to je neka strašna zgodba, na kateri najbrž temeljijo tisočletje zatiranja žensk, ne, da je Eva kriva za vse, ne, da ni šla kača do Adama, ker bi jo Adam takoj, ne vem, pohodil, ne, ampak je Eva zapeljala, je Eva bila zapeljana strani kače, Adam pa strani Eve, ne, ker seveda, ne, kaj ne pa moški naredi, če ga ženska, ne, Eva, lepo pogleda, malo pomežikne, malo pomiga, ne, seveda je Adam naredil vse, da je lepo jedel tisto jabolko z rajskega vrta. Vidite, ampak take primerjave, take prispodobe, vidite, kako si je Biblija pomemben tekst, tudi v razsvetljenstvu, ki sicer ne daje več na neko versko, religiozno vsebino, ne, ampak govori ravno o tem. Z ženske ste zvite, ne, tako kot je kača, se dobesedno zvija, ker nima nog. Ne. To je vse temelji na neki mitološki osnovi rajskega vrta, ne, tega prepovedanega sadeža, ne, ki je sicer jabolko v Evropi, ampak dobesedno to ni bilo jabolko, ampak prej kakšen paradižnik ali pa kaki ali pa nekaj, kar raste bolj v južnih krajih. Ne. V sveti deželi, kot kjer je verjetno Palestina ali pa sever Egipta, namreč ni jabolk, ni jablan. No. Tako, to hočem povedati. No, torej, monolog, o žene, žene, kaj ste vi za ene kače? Kako se sukate in zvijate okoli nas? Sam med, samo dobrota vas je in takrat, ne, spet nadaljuje to analogijo s kačami, ne, nas najbolj pičite. Ne, vse, dejansko danes vemo, kača ima dejansko ugriz, ne pika, ampak jezik ima neko svoje poenostavitve, ne, tako da seveda še danes slišite ljudi reči, da ga je kača pičila, čeprav seveda kača, ne, ima strupnike, ima zobe, kača ugrizne. Ne. Vas najbolj pičite, ubogi možje, vsi roge nosite, vsi. Razločak je samo ta, da eni vedo, drugi pak ne. Skoraj bi jih tudi meni stavljali, ne? In s kom? Z baronom. Torej, zdaj že govori o svoji neški. Ne? Ona bi k meni k manu nastavila roge, torej govori o tej neški, ker je on prepričan, da je neška dogovorjena z baronom. Česa Matiček ne ve, da so se Neška in Rozalka, torej baronova žena, zmenili za zamenjavo, ne, tako da ta, ki gre na randi, je dejansko baronova žena, ne pa Neška, ne, ampak Matiček tega ne ve, torej ženske so dejansko take, da so svojo spletko naredile, da so celo kanile Matička, čeprav on misli, da je ta glavnija, ne. No, ideja, vsi roge nosite, to kdaj dijaki vejo, kdaj ne, mogoče tu kdo od vas bi to sam pogruntal, rogonosec je tak mož, tak partner, ki se kaj zgodi, kaj ta izraz nosim roge, ali pa to carry a horn, imate mogoče pri angleščini neko frazo. To je izraz za moškega, ki ga se iz konteksta lahko razberete. Žena vara, ne, torej partnerka vara. Torej, če moškemu, če možu, ne, žena je nezvesta in ima druge ljudi, je to tako, kot da je možu nataknila roge, da se ne roge v smislu kakšnih satanističnih, ampak takmo, da se mu ljudje posmehujejo. Ne. To je ta ideja, da prej vsi drugi zvejo, da imajo nekje neko afero, nekaj nezvestega, kot sam partner, ne, ki seveda to zadnji zve, to pomeni, da vsi roge nosite, ne, vsi ste rogonosci, vse vas ženske varajo. Vidite, Matiček je zelo razburjen, ne, v tem monologu. To je res nekaj, niti približno tak monolog kot kakšen Šekspirjev, ne, v kakšni tragediji, ampak je zelo še danes prepričljivo narejen na odru, spok če mečkano pogorensko zavijajo, kar imamo mi radi. Ne? Torej, tisti krat nas narbol pičite, ubogi možje, vsi roge rosite, vsi razločak je samo ta, da eni vedo, drugi pak ne, in pa skoraj bi tudi mene varala, ne, žena, torej bodoča žena Neška, in s kom? Z baronom. Pri moji duši, tam je prenumen, rajši službo popustim, rajši grem še na svoj med cigane z baronom. Ali je kaj boljše kakor jaz? Vzemi mu denarje, žlahto, ime, potegni mu dol to prazno odejo. To je zanimiva, taka zanimiva metaforika. Ne?
prazno odejo in postavi ga tja, kakor je človek sam na sebi, tak ne bo vreden, da bi on meni služil. In potem tiho nekdo prihaja, nekaj ti sliši glasove od drugod in tako gre igra naprej. Ne. Tole, kar je krepko v temle odlomku, to je najboljši izraz tega, čemu rečemo razsvetljenska miselnost, razsvetljenska ideja, pogled na svet, pogled na družbo. Ne. Kajti do zdaj so bili, se ste videli, ne, ljudje pripričajo, da je nek naravni red to, da so plemiči vladarji, da imajo oni bogatstvo, ne, da tlačani delajo za to, da so plemiči bogatejši, ne, da je vse njihovo, čeprav oni nič ne znajo delati, potem pa drug del prebivalstva je pa bolj kot ne tak skromen in živi v bedi. Ne. In da si plemiči lahko vse dovolijo. Ne. Tukaj imamo pa razsvetljensko miselnost, cepljeno s to idejo francoske revolucije, ki temelji na liberalizmu, to pomeni, vsakdo ima enake možnosti, vsaj na začetku, kaj pol kasneje, a ne, ko se stvar bogatstvo kopiči, ideja liberalizma ni več toliko dobra. Ne. Danes težko rečete, da je kdo ima možnost biti enako bogat kot Elon Musk, a ne, ki ima že desetletja, rečem, že kakšna preteklih njegovih prednikov nabranega bogatstva. Ne. Danes je korporacije, ki so v lasti posameznikov, imajo toliko prednosti, ker imajo ne samo milijone, milijarde premoženja, ne, da karkoli naredijo, lahko stvar jim so v prednost. Ne. Tako da danes liberalizem kot tak nima več smisla, ampak v kontekstu 18. stoletja je to zelo lepa misel. Torej, niso plemiči več vredni od ostalih, ljudje so enaki, človek je vreden to, kot je sposoben, to, kot se zna postaviti sam zase in to, kot zna doseči. Ne šteje ta, se vidite, to, kar sem označil, ne rod, torej neka zgodba, kdo so tvoji starši, matiček spok ne ve za svoje starše, pa bo vseeno mu to uspelo, baronu pa ne. Ne šteje ta žlahta, ne, to je ta izraz, ki je podoben kot rod, torej sorodstvo, ne šteje ime, naziv, a ne, vse je, a je nekdo hlapec, a je nekdo služabnik, a je nekdo lakaj, a je kaj četrtega, a je nekdo služabnik, a je samo, a je nek grof ali pa baron. Torej, nazivi, plemiški nazivi ne štejejo, zato ker se zanga ni treba potruditi. Kajti plemiški naziv, ne, ti je dan ob rojstvu. Če si ti rojen v plemiško družino, to še danes lahko gledate pri seveda kraljevi družini, a ne, čeprav današnje evropsko plemstvo je samo bolj za turiste, bolj za okras plemstva, ne, nima toliko privilegijev, kot je bilo nekoč, ne, pa popolnoma so zunaj elementov odločanja, ne, sej pokojna britanska kraljica ni ene stvari rekla o britanski politiki, pa je preživela Brexit, pa ne vem, koliko menjav premijev na leto, ne, nič se ni upletala, če ste pozorni, kaj delala kraljica Elizabeta, ne, ki je zdaj seveda pokojna, ampak verjetno še zmeraj bolje vladala, kot bo sedanje, ampak pustimo to. Torej, ni pomemben ne rod, ne nazivi plemiški, ne premoženje, če ga nisi sam zaslužil. Ne? Torej, če mu vzameš denar, premoženje, kapital, ne? Če mu vzameš žlahto, torej sorodstvo, ki se ga tudi nisi nič potrudil, da ga dobiš, ne? Človek je rojen tja, kot je, kamor je rojen. Torej, ne tvoje premoženje, premoženje od prej, a ne, tako, ki je pre, pa te, ne, malo napačno tipnem, premoženje, tako, premoženje, tako, če vzameš žlahto, a ne, to je tale rod, sorodstvo, ime je pa naziv, plemiški naziv, baron, grof, vitez in tako naprej, a ne, če to baronu oduzamemo, ker je vse to je neka prazna odeja, ne, neka plahta, nekaj, kar ni resnično, kar je samo za nekoga pomembno, dejansko pa ni. In če ga postavimo tja, kakor je človek sam na sebi, ne samo to, da sta matiček in baron bi bila enakovredna, baron ne bo vreden, da bi on služil matičku. Veste, to je zelo močna ideja, ne, ampak deluje v kontekstu, smo rekli, razsvetljenstva. Človek sam na sebi, to, kar si po svoji sposobnosti
brihtnosti, intelektu in tako naprej. Ne? In baron, razumete, ni prikazan ne kot zelo pameten, ne kot zelo pogumen, ne kot kaj delava. Ne? Matiček je pa vse to, bistroumen, intelektualen. Tudi, veste, to, ta ideja s tem denarjem zna se izmazati z marsikatere slabe, marsikatere situacije. Ne? Nikjer ne piše, da je on te denarje, ki je bil držan s smekrici, vrnil. Uspel mu je prikazati, da je ona njegova mati in zdaj pa stvar kar rešena. Veste, malo taki sposobni, prebrisani ljudje, imam kar nekih v slovenski literarni zakladnici, najprvi mi pride na pamet Martin Krpan. A veste, ne? On dela protizakonite stvari. Pa kaj uspe doseči na Dunaju? Ja, dajo mu certifikat, da lahko tihotapi sov, kar je bilo strogo prepovedano. Razumete? Ne? Nekaj, kar je protipravno dejanje, kar je kaznivo dejanje, kar je ilegalno. On zaradi tega, ker je dober, pa sicer pošten po srcu, pa pogumen, pa je rešil Dunaja Brdavsov in tako naprej, uspe dosežiti, da to lahko dela še naprej. Ne, skratka, mečkano na pol goljufi, ampak še zmeri pošteni. No? Nekak tak je slovenski literarni značaj. Ne? To je zelo zanimivo, da je tudi Matiček v tej funkciji. No, tako kot smo rekli, ne, za konec, da ne bomo predolgi, ta ideja, ne, vreden je človek to, kot je vreden sam in Matiček je vreden veliko več od barona, potem se izkaže na koncu, kajti sam baron je ponižan, je predvsem je razkrit, tako da more se kar odvezati mošnjo, plačati za poroko, ne poročita se samo Matiček in Neška. Istočasno smo rekli, ne, ima kar dvojno poroko, kajti tudi Žužek in Smrekarica se bosta istočasno poročila, tako da so vsi veseli. Ne. Zdaj, tole po vsebina, po dejanjih se dajte prebrati, kajti tukaj potem so še te stranske osebe, ta Tonček je nekaj zelo zanimivega, on je tak stalno zaljubljen, no, nek študent in je malo se spogleduje z Neško, malo se spogleduje z baronico, malo pomaga Matičko, malo je četrtega, v enem prizorju preoblečeno punco, no, tako da imamo tudi začetke nekakšne, bi rekel temu danes kaj, travestije, ne, da če ne še celo kakšnega transvestitizma v slovenski kulturi, tako da je vsega pomala. Ne. Baron je, smo rekli, na koncu osramočen in vsi skupaj veselo zapojejo. A ne? Zdaj, tole eni trdi že neke sorte rokoko, kar je nekaj podobnega baroku, ampak tega ni treba vedeti. Bistvo je to, da se je prilagodila zadeva slovenskim razmeram, da je to seveda priredba Bomaršejeve Figarove svadbe. Kasneje Mozart naredi tudi Figarovo svadbo v obliki opere. In iz tega ven je pol neko nadaljevanje še Sevilski brivec, kar je spet Figaro, ampak je v vlogi brivca v Španiji. Ne? Tako da teh Figarov v različnih kontekstih imate ogromno. Ne? In prvotni je bil, smo rekli, Beaumarchais. Beaumarchais, se zgore piše, in njegova komedija, ne, torej dramsko prizorito Figarove svadbe. Kasneje, smo rekli, pride in Linhartov Matiček in seveda opera v smislu Mozarta, ki potem naredi še Sevilskega brivca in tako naprej. Ne. Pa tudi tele repeticijske komike ne bo treba vedeti. To je dejansko pomislim, da se nekaj ponavlja, ampak ta stvar ni pomembna. Tele štiri bom pa pogledali naslednjič. Lahko se že zdaj preberete, če ste še pri moči, kaj pomenijo tele štirje izrazi. Nekaj te veste, tako kot morate razumeti pri kakšni dramski tehniki pri tragedijah, kakšna je analitična, to je tista antična, kakšna pa sintetična, ta je to pri Šekspiri, ko smo danes ponovili, tako je dobro razumeti tudi različne sorte komik. A ne? No, to je pa za danes bolj kot ne vse.